Ferdo. Ferdo, kaj se danes dogaja s teboj? Si izgubil apetit? Se izgledaš popolnoma potrt. O, pastir, res je. Spoznal sem nekaj, kar mi je popolnoma potrlo. Črn sem. Nobena druga ovca ni črna. In ker sem črn, je moje ovče življenje popolnoma osamljeno in nasmiselno. Nihče noče biti moj prijatelj. Me spoznati in se pogovarjati z menoj. Jaz pa nočem biti sam. Ovce moramo živeti v čredi, ne same. Pomiri se, no. In mi povej vse od začetka. Včeraj sem se sosed odpravil na špancir. Ko sva prišla do najboljše trave, se je tam pasla gruča ovac. Veselil sem se novih prijateljev in da bomo skupaj lahko malce pobeketali o ovčjah tegobah. Veš, saj ti si super sogovornik in tako učen, a ovčjih tegob vseeno ne moreš razumeti. Torej, ni se šlo, kot sem pričakoval. Vse ovce so se mi začele posmehovati, ker moja dlaka ni takšna kot njihova. Najprej so mislile, da sem umazan, pa so me vrgle v vodo. Ko sem prilezel ven, takšen kot prej, so se mi še bolj posmehovali. Rekle so, da lahko kar ostanem pri njih, saj potrebujejo črno ovco v čredi. Češ, da potrebujejo nekoga, ki bo krivec za vse, v vsem najslabši in najbolj za nič. Po tem zasmehovanju sva oba sosedo zbežala nazaj domov. Tudi z nje so se norčevali, ker je prišla z menoj. Moram priznati, da se počutim zelo slabo. Moj namen je bil pogovoriti se s sebi enakimi, biti prijatelj in jih povabiti v dialog. Dragi Ferdo, edina razlika med tabo in ostalimi, ki so včeraj odklonili druženje in dialog s teboj, je, da njim komunikacijo preprečujejo predpostavke. Ko pa hočeš z nekom stopiti v pravi dialog, tam ni prostora za predpostavke. Kaj pa so to predpostavke? Predpostavke so tako imenovana mnenja ali trditve, ki se v danem trenutku povežejo z videnim in obveljajo kot izhodišče. Pogosto so povezane z družbenim posploševanjem in obsojanjem, ki se s konstantnim ponavljanjem v šali ali pa zares zakorenini v naše pojmovanje. S seboj vedno nosimo nešteto predpostavk. Pri nas ljudeh je recimo obveljala predpostavka, da ženske s svetlimi lasmi veljajo za manj inteligentne. Smešno, kaj ne? Nekako obratno kot pri ovcah, pa vendar zelo škodljivo za obravnavanje v današnji družbi. Zelo znana iz svetopisanskih časov izhajajoča je tudi predpostavka o črni ovci. Ha, Ferdo, poslušaj. Ljudje še danes sinonim za črno ovco najde v priliki v izgubljenem sinu in še bi lahko našteval. Ta predpostavka, ki se skozi stoletja ohranja vse do danes, v šalah, poučenja svetih, celo v nedeljskih pridigah, pogosto postane tudi sodba, ki tako označenemu odzame enakovreden položaj in s tem onemogoči dialog. Prav s tem razlogom se moramo vsi, ne le ovce, ki si hotijo za prijatelja, naučiti prepoznavati in opuščati predpostavke in sogovorniku dati možnost, da se nam predstavi. Le ko opustimo predpostavke, damo možnost sogovorniku, da ga spoznamo takšnega, kot resnično je, in ne kot si ga predstavljamo mi. Pomisli, kako pozitivno bi bili presenečeni tvoji nesojeni prijatelji, če bi začeli drugače. Torej praviš, moj pastir, da te ovce niso sposobne dialoga? Ne, Ferdo, sedaj pa ti predpostavljaš. Ker si imel za ovcami slabo izkušnjo, to še ne pomeni, da niso, oziroma, da vse niso sposobne dialoga. Vidiš, nujno je, da se naučimo prepoznavati in opuščati predpostavke, saj brez te veščine ni dialoga. Slavni znanstvenik David Bohm pravi tako. Dialog je nekaj več od skupne udeležbe, kjer ne igramo igre eden proti drugemu, ampak eden z drugim. V dialogu zmaga vsak. Razumeti in sprejeti moramo, da kljub temu, da si nismo enaki, ostajamo enakovredni. Vsakdo ima vsebino, a je lahko deli z drugimi le, če ga ti pustijo do besede in ga tudi slišijo. Tudi aktivno poslušanje je torej potrebna veščina za dialog. No, pravzaprav je veščin več. Zadnjič, če se spomniš, sem ti razlagal o pomenu in pomembnosti kritičnega mišljenja. Tudi ta je ena izmed veščin potrebnih za dialog. To se sliši, kot da je za pravi dialog potrebno znanje in vaja. Kaj ne znamo tega vsi? Sploh pa, ti govoriš v množini. Kaj ni dialog le med dvema? O, moj dragi Ferdo, tudi to je še ena predpostavka. Da je dialog le med dvema. To je zmoten pomen, ki so ga posvojili malo ne vsi. Kar pa praviš o dialogu, je res. Treba se ga učiti, ga trenirati. Pravzaprav je dialog življenjski proces, kjer se neprestano učimo o drugih in o sebi, ter tako nenehoma osebnostno in odnosno rastemo. Da pa bi bili zmožni dialoga,
Moramo osvojiti dialoške veščine, a več o njih ti bom povedal naslednjič. Mi boš povedal tudi o tem, kaj dialog sploh je? Zdaj sem popolnoma zmeden. Seveda, Ferdo. In ne obremenjuj se. Po mojih izkušnjah so na začetku govorjenja o dialogu zmedeni vsi, ne glede na barvo njihove dlake ali las. A nič hudega. Pomembno je to, da imamo željo po spoznavanju in učenju, ter da smo pripravljeni dati priložnost dialogu.